gostovalci in gostje. Veseli smo, da ste se odzvali v tako velikem številu in izkazali ljubezen do glasbe legendarne skupine Fantje iz vseh vetrov. Posebej pa smo veseli, da lahko gostimo tudi predsednika vlade Republike Slovenije Marjana Šarca. In seveda novomeškega župana Gregorja Macedonija. Naj povemo, da je to v treh dneh že druga prijetna priložnost za njuno druženje, saj je župan Macedoni v četrtek iz rok predsednika vlade prejel zlati kamen, nagrado za razvojno najbolj prodorno občino v Sloveniji. Današnji večer bo svečan, vesel, bo tudi nekoliko nostalgičen, pa zaljubljen. Vsekakor bo ogrel srca vseh, ki smo prišli sem v Novo mesto, tako rekoč z vseh vetrov. Leta 1979 je bil ustanovljen ansambel Fantje iz vseh vetrov v takšni zasedbi, kot je danes. Instrumentalni trio z diatonično harmoniko ter vokalna skupina s fantovskim petjem. Prvi nastop na festivalu Števarjanov jim je prinesel zmago. Sledile so zlate plakete na ptujskih festivalih in snemanja novih plošč, ki so bile med ljudmi tako priljubljene, da so dosegale zlate naklade. Nastopali so po Sloveniji in Evropi. 40 let je dolga doba. In zanima nas, kako so glasbene legende, Fantje z vseh vetrov, videti in predvsem slišati danes. Zato jih kar vabim na oder. Fantje z vseh vetrov!
Kaj